Najdvestoječega alter festivala v Sloveniji, ki se ga poleg šenga drugega redno udeležujem že 15 let. Tisti redni me poznate, tisti novi me pa še boste. Kakor je rekel prej kolega iz Pule, 20 let je jebeno, ampak svaka čast, ne. Na vsaj še pet, ne, da ne pretiravamo. Naslednji na meniju Clockwork Psycho, upam, da vam bojo všeč. Jaz sem jih že videl, ne bomo komentirali. Tiste, ki ste za žur drugi teden, da izkoristim za reklamo festivalu Trnjev, drugi vikend, veselica, lih podobna tej. Nič, na zdravje. Tonski mojster, ali lahko izprobam un mikrofon, ki bo glavni za ta koncert? Hvala. En, dva. Okej. Okay.